V Evropi imamo stalno oskrbo s hrano, ki je zdrava, cenovno dostopna in varna. Zahvala gre sodobnim kmetijskim praksam in strogi evropski zakonodaji. Uporabo pesticidov urejajo strogi predpisi. Namen teh predpisov je zaščititi kmetovalce, potrošnike in okolje. Evropska agencija za varnost hrane navaja. V Evropski uniji je mogoče uporabljati le tiste pesticide, za katere je bilo znanstveno dokazano, da ne škodijo potrošnikom, delavcem ali drugim navzočim osebam, da ne škodujejo okolju in da so dovolj učinkoviti. Kje torej tiči problem? Če se uporabljajo pesticidi, ki jih je Evropska unija odobrila, problema ni. Kaj pa ponarejeni pesticidi? Kriminalne združbe po vsem svetu proizvajajo in prodajajo vedno večje količine ponarejenih pesticidov. Pesticidi so blago visoke vrednosti, so pomembno orodje kmetovalcev, zato niti ni tako presenetljivo, da obstaja donosen trg z nezakonitimi in ponarejenimi izdelki. Svetovna trgovina s ponarejenimi izdelki ne zajema le torbic in sončnih očal. Tako kot vsi drugi ponaredki, so ponarejeni pesticidi proizvedeni izključno za hiter zaslužek. Zdravje in varnost ne igrata nobene vloge. Ponarejeni pesticidi vsebujejo neznane kombinacije snovi, ki pa niso odobrene. Kako ponarejeni pesticidi sploh pridejo v Evropo? Zaradi razvoja tehnologije in pravnih vrzeli je življenje prodajalcev nezakonitih izdelkov in ponarejevalcev precej lažje. Gre za resen organiziran kriminal. Velika večina nezakonitih pesticidov prihaja z Kitajske. V Evropo jih pripeljajo z lažno dokumentacijo. V Evropo pridejo po kopnem, zraku in morju. Pogosto jih prepakirajo in pošljajo na končno destinacijo z novimi, a prav tako lažnimi dokumenti in etiketami. Prevoz lažno označenih kemikalij pomeni zelo veliko tveganje za zdravje in varnost. Skoraj desetina pesticidov na evropskem trgu je nezakonitih. Ko pesticide prepakirajo in nanje nalepijo oznake, ki so videti kot prave, je ponaredek zelo težko prepoznati. Nakupu ponaredkov se boste izognili tako, da kupujete pri pooblaščenem distributerju. Največji žrtvi sta kmet in njegova zemlja. Se kmet porabi denar za cenene izdelke, ki bodi si ne zaščitijo pridelka ali pa ga celo uničijo. Možne nevarnosti grozijo tudi zdravju kmeta in okolju. Tu je še tveganje, da bi takšni pesticidi tako zelo škodovali zemlji, da ta v prihodnje ne bi dobro obrodila. Če ponarejenim pesticidom preprečimo vstop v Evropsko unijo, ne bodo dosegli trga. Zato moramo carinskim organom dati večja pooblastila, ker moramo nezakonitim izdelkom preprečiti vstop v Evropsko unijo in jih varno odstraniti, da preprečimo ponoven vstop. Zato moramo omogočiti sodelovanje med regulativnimi organi za pesticide in carinskimi organi. Ker sta za prepoznavanje in zaustavitev uvoza nezakonitih pesticidov potrebna strokovno znanje in skupinsko delo.